Prav lepo pozdravljeni v oddaji Minute za kulturo, tokrat z drugim voditeljem, ampak izjemoma samo v tokratni oddaji. Nocoj bomo največ govorili o Zavodu za kulturo, mladino in šport Litija, največ pa o, seveda o kulturi, kajti z nami je, lahko rečemo, velika, ne, litijska kulturnica. Naša že večkratna gostja Helena Hautman. Dobrodošli v našem studiu. Lep pozdrav tudi vam in seveda vsem gledalcem vaše televizije. Se veste, da brez košarke nikoli ne morem, ne? O košarki danes ne bova, ne? Upam, da ne. Tede, doma veliko teh tem košarkarskih? Ne. Zdaj. Tega smo se pa ponavadi pri nas kar malo izogibali. Tudi zdaj, ko se bliža prvenstvo? Tudi. Tudi, ne? Mi da bova o kulturi. Povedal sem, da je zdaj malce daljše ime Zavod za kulturo, mladino in šport Litija. To je bilo pred nekaj leti ločeno, ne? Mladinski center je bil zase, ne? Kulturni center zase. Kaj je prinesla ta združitev več centrov, pa priključitev še recimo športa, enote športa? Dobre dve leti nazaj, torej je tudi občina Litija po tedanji politični modi, bom rekla, združila pri nas dva javna zavoda, ki sta prej samostojno delovala. Moram povedati, da dokaj uspešno, vsak na svojem področju. Temu zavodu so pa potem priključili še enoto za šport, kajti šport nekako v občini do tedaj ni bil ustrezno, sploh pa ne institucionalno organiziran, niti zveza ni delovala, tako da je nekako namen bil zagotovo dober. Kljub vsemu pa zaradi splošne finančne situacije, tako državne kot tudi občinske, ta ideja oziroma ta enota za šport ni še zaživela tako, kot je bilo sprva načrtovano. In tudi kot si je želel, lahko rečemo, dolgoletni občinski svetnik Dušan Hautman, vaš partner, eden največjih, boljših tudi slovenskih košarkarjev. Ja, tudi Dušan se je kar nekaj let zelo prizadeval za to, da bi tukaj storili korak naprej. In moram reči, da sprva nisem bila nekako naklonjena takšnemu združevanju, kaj ti gre vendarle le za tako različno področje, da je zelo težko uskladiti in interese in samo vsebino. Pa vendar nekako se je pokazalo, da morda pa takšna stvar le ni tako napačna, če so zraven seveda pravi ljudje. In mislim, da smo v zavodu vsi zaposleni, kot tudi vodstvo, vemo, zakaj smo skupaj in nekako znamo tudi sodelovati. Seveda na silo ne gre, treba je motivacijo, treba se veliko pogovarjati in iskati neke skupne točke, tudi pri tako različnih področjih, kot je naprimer šport in pa kultura. Kdo zavod vodi? Zavod sedaj vodi direktorica Alenka Urbanc, ki vodi tudi enoto mladinskega centra, ne? Seveda, ker ona nekako izhaja iz mladinskega centra, ne? Tako, prej je vodila mladinski center. Seveda, naš zavod, je treba povedati, je izredno kadrovsko podhranjen in tudi direktor mora voditi tudi kakšno od enot in trenutno zaradi pomankanja kadrov vodi kar obe enoti, tako šport kot tudi mladinski center. To je verjetno kar naporno. Koliko pa je zaposlenih? Koliko vas je na tem širšem zavodu? Trenutno nas je zaposlenih, zdaj pa v tem trenutku bom približno bom rekla sedem, mislim, da sedem redno zaposlenih, čeprav akt o sistemizaciji predvideva več delovnih mest, ampak torej zaradi situacije si v bližnji prihodnosti najbrž ne moremo obetati kakšnih novih zaposlitev. No, se ta situacija je namreč takšna, ne, tudi beremo veliko o sami litijski občini, ki je nekako ustanoviteljica tudi zavoda. Ni denarja, ne, je kar sama občina v veliki finančni stiski, v primankljaju in potem se verjetno tudi manj denarja odmeri za mladino, za kulturo, za šport. To čutite tudi pri samem delovanju? To seveda zelo občutimo, kajti v letošnjem letu je samo področje kulture in muzeja. Imamo zmanjšana sredstva za skoraj 40%, programska sredstva, govorimo o programskih sredstvih, kar je za nas seveda zelo, zelo težko in vpliva tudi na samo naše delo.
Morda je bila ta združitev preuranjena, morda bi bilo bolje počakati še nekaj let, da se občina izkoplje iz teh velikih projektov, ki si jih je zadala v zadnjih nekaj letih in ki so seveda pustili posledice na celotnem proračunu. Morda bi bilo bolje počakati boljše čase in je ta združitev prišla v res nepravem času in tudi naš zavod seveda zelo občuti to pomankanje sredstev. Znajdemo se pač kolikor se lahko. Tudi s kakšnim prostovoljnim delom? Predvsem s prostovoljnim delom. Tukaj moram reči, da v muzeju je prostovoljstvo zelo izrazito. Brez prostovoljcev in donacij ne bi naredili tega, kar smo naredili v letošnjem letu. Pa tudi Mladinski center je izrazito dela na prostovoljstvo. Tudi brez njih si ne morejo predstavljati svojega dela. Tako da nekako skušamo razvijati naše programe pa našo dejavnost naprej, kolikor nam je pač to dopuščeno. No, če greva bolj na tisto vašo dejavnost, ki jo vi vodite, torej kulturni center in muzejsko dejavnost, pa bi se malce zaustavila pri vašem muzeju. 4 stalne zbirke so, ne? Na ogled, je muzej odprt vsak dan? Sedaj v letošnjem letu smo nekako vzpostavili 2 lokacije, kajti v lanskem letu so se sprostili prostori v Stari sodniji, nekdanji osnovni šoli. In tam je nekako predvideno pritličje in pa kleti za muzejsko dejavnost. Seveda stanje prostorov je potrebno temeljite sanacije. Pritličje morda malo manj in ravno tu smo s prostovoljnim delom pa z donacijami usposobili en trakt, tako da sedaj tudi že deluje. Imamo v njem razstave. V mesecu juniju smo pripravili poletno muzejsko noč z novimi razstavami. S prostovoljnim delom smo obnovili prostore, se pravi stene, kar je bilo potrebno pokitati, brusiti, pobeliti. Vzdržujemo z silo, tako da je hiša zaživela. Pridejo to na pomoč tudi zunani prijatelji, recimo muzeja ali samo zaposleni? Ne samo zaposleni. Zaposleni si nekako to štejemo kar v rok službe zunani. Predvsem znanci, prijatelji in pa ljudje, ki podpirajo delovanje muzeja in ki menijo, da je pač dediščina tista, ki v lokalni skupnosti mora dobiti podporo in torej, ki želijo, da muzej deluje naprej. Takih je kar nekaj, moram reči, da sem presenečena in uspelo nam je, seveda zdaj pa po malih korakih nadaljujemo, predvsem tudi z prostovoljnim delom pa z kakšnimi donacijami. Še besedo ali 2 o teh stalnih zbirkah muzejskih? Na trgu na stavbah torej smo imeli v pododarju dvorane pripravljene 3 stalne zbirke in sicer rudarstvo, železnica in pa rečni promet. Vendar je tudi tam stanje prostorov zelo slabo. Pokazalo se je, da celo slabše kot v stavbi nekdanje šole. Tako da bomo počasi tudi te zbirke morali preseliti, ker pododarje je vlažno. Večkrat v kakšnih večjih poplavah tudi udre podtalnica v prostore, tako da smo tudi že reševali zbirke. In bo potrebno to vse preseliti v Staro sodnijo na drugo lokacijo. Te stalne zbirke sicer so, vendar jih bo potrebno posodobiti, kajti sedaj so stare že 10 let. Pripravili pa smo letos tudi nove razstave o pomembnih litijskih obletnicah, ki jih je bilo letos zelo veliko. Pripravili smo potem tudi razstavo o zgodovini športa v Litiji. Stalno razstavo imamo v novih prostorih tudi o nekdanjem litijskem mostu, ki je bil nekaj posebnega. To je bil prvi most v Zasavju. Praznoval bi letos, mislim, da 160 let, če bi še stal. Načrtujemo pa za letos še tudi nekaj razstav in sicer eno razstavo o rudniku Sitarjevec. Letos mineva 50 let, kar so ga opustili. Konec. Opustili, ne pa še čisto sanirali. Ne? Tako je. Še kar teče. Ne? Zato sem namenoma rekla opustili. Opustili, ja. Ni bil pravilno zaprt, niti saniran, tako da bo potrebno tukaj še kar nekaj storiti. Za december pa tudi pripravljamo en poseben projekt, ki pa bo tudi edini v Sloveniji in sicer razstavo o potresih.
Najbrž ne ve veliko ljudi, da Litija leži na potresni prelomnici. Geološko dogajanje je kar zelo pestro pri nas, morda ne občutimo toliko, vendar pri nas se skoraj vsak dan trese. To razstavo pripravljamo v sodelovanju z Uradom za seizmologijo. Priskočili so nam na pomoč in seveda so zelo zainteresirane, da bi morda v Litiji bil en prostor stalne razstave o potresih, ki bi jo potem tudi nadgrajevali z novimi informacijami, z novimi podatki. Del razstave pa bo posvečen tudi znamenitemu litijskemu potresu iz leta 1963, ki sodi med 10 najmočnejših potresov nove dobe v Sloveniji. Je še kaj vidnih posledic ali je se odpravljeno od takrat? Mislim, da od takrat je dosti stvari kar odpravljenih in po tistem potresu je v Litiji izginilo kar nekaj znamenitih hiš. In so stale samo fotografije. Ne? Tako. Zato pa tudi je muzej, ne, na nek način. Kakšen je pa obisk? Kakšen obisk beležite? Ste zadovoljni? Zaenkrat smo zadovoljni oziroma veseli vsakega obiskovalca. Vsak, ki pride, je presenečen. Dobimo tudi različne skupine. Predvsem smo veseli šolskih skupin. Šole se počasi kar odločajo za obisk pri nas oziroma za sodelovanje z muzejem in tega smo najbolj veseli. Tako na leto približno beležimo obisk, vsaj do sedaj, ko smo imeli samo na eni lokaciji približno 600 do 700 obiskovalcev, vendar sedaj računamo, da bo to malo več, kajti imamo dve lokacije oziroma smo kar pričeli z intenzivnim delovanjem na lokaciji Stare Sodnije, kjer se bodo tudi vsebine menjale in računamo na morda na malo večji interes. Predvsem domačinov, se pravi lokalnega prebivalstva, kajti tukaj ciljamo na neko oblikovanje identitete lokalne in pa na tisti lokalni ponos, kajti tudi samega kraja, ki je nekdaj pomenil mnogo več kot danes. Cena stopnic za ogled teh muzejskih eksponatov, kako je s tem? Je to kaj vašega potem lastnega prihodka, ker samega občinskega proračuna za delovanje te enote, muzej, dobite zelo malo, ne? Tako, iz proračuna smo za leto sprejeli samo 1464 evrov, to je za programske in materialne stroške, kar seveda niti slučajno ne zadošča za kaj resnejšega. Samo vstopnina pa za enkrat nekako ne prakticiramo, kakšne imamo vstopnino 1 oziroma 2 evra za odrasle, 1 evro za šolske skupine. Nekako simbolično, ker niti ne želimo obremenjevati ljudi, bolj nam je pomembno, da pridejo in potem tisti evro oziroma 2 evra podarijo nekako kot prispevek za pomoč našemu muzeju. Ja. Greva še malce na kulturni center. Mi smo pogosto v Litiji, ko imate večere poimenovane približevanja, če se ne motim, sem prodejal. Tako. Zanimivi gosti iz cele Slovenije, taki ugledni gosti, ampak tudi zato, kolikor vem, ne prejemate kakšnih sredstev, ne? Ampak je to čisto lastna režija. Ne? Tako oziroma to sodelovanje z knjižnico, če se ne motim. Ne? Približevanja prirejamo skupaj s knjižnico Litija. To je naš skupni projekt, pri katerem si delimo tudi stroške. Moram pa povedati, da so stroški izredno majhni, kajti očitno izbiramo takšne ljudi, ki se ponavadi honorarju odrečejo. Nekateri celo tudi potnim stroškom in tukaj imamo res nek minimalni vložek v ta srečanja, ki pa so zelo odmevna in v zadnjem času moram povedati, da postaja naša modra soba kar premajhna. Ne želimo pa zadev preseliti v veliko dvorano, ker potem to ne bo več tisto vzdušje, ki si ga želimo. Je bolj, da je majhna polna, kot pa velika na pol prazna. Ne? Tako. Tako. Kaj nam pripravljate septembra za
približevanja, kdo bo gost, bo več gostov? Pričnemo z oktobrom. Seveda vsak mesec bo nov gost, vendar se z nam še usklajujemo oziroma še izdelujemo skupaj s knjižnico, kajti tudi goste izbiramo enkrat eni, enkrat drugi. Abonma je tudi, ne, vpisal abonma za gledališke predstave, pa tudi za tiste malce mlajše, ne, matineje. Kako je s tem? Kdo zbira program? Ste vi tisti, ki držite roko nad tistimi, ki bodo prišli odigrati kakšno igro, komedijo? Tudi izbor oziroma priprava programa za otroške matineje in gledališki abonma je timsko delo pri nas. Vse poteka timsko, ni drugače, ne gre v kulturi. In moram reči, da smo tukaj pri gledališkem abonmaju kot tudi pri otroški matineji zelo zadovoljni z obiskom. Otroške matineje imamo vsako leto večji obisk. Poprečno število je tam nekje od 80-90 na samo predstavo, kar je za otroške predstave izjemna številka. Takšnih številk ne beležijo tudi v Ljubljani. Pa nekako se mi zdi, ko gledam program skozi leta, da je nekako stanica tudi gledališče Kolenc, ne? Da vsako leto pripravijo vsaj eno ali pa dve predstave. Seveda, na svoj način, ne? Gre za domače gledališče, mimo katerega seveda ne moremo in skušamo tudi domače ustvarjalce vedno povabiti k sodelovanju in jih vključiti v naš program. Sploh, če gre za nek kvaliteten nivo in to zagotovo, te predstave zagotovo so, kar pokaže število obiskovalcev, torej predstave družinskega gledališča Kolenc so vedno dobro obiskane. Mislim, da bo tudi letošnja Martin Karpan, ne? Dobro ogledana. Tudi, zagotovo, ja. Potem naš gledališki abonma je pa letos že 18. sezona. Zadnjih nekaj let je popolnoma razprodan, imamo kar dolgo čakalno vrsto. Je že razprodan tudi letos? Je že tudi letos, oziroma čakamo še potrditve starih abonentov. Tukaj je rok 4. september, da nam stari abonenti potrdijo še nadaljno udeležbo. Sicer bomo sedeže dali drugim. Na čakalni vrsti je pa tudi že kar precej ljudi, tam nekje okrog 50 prosilcev oziroma čakalcev na naš abonma, tako da ne bo problema zapolniti sedežev. Seveda ostajamo pri programu komedij. Ne bo problem napolniti dvorano, ki sprejme koliko? Naša dvorana pri abonmaju damo še nekaj dodatnih sedežev, tako da imamo približno 275 sedežev. Kje razmišljate? Vemo, kakšna je situacija v kakšni večji dvorani. Zelo bi si želeli posodobljeno dvorano. To ta, se že nekaj let govori. Tako, ne? Kajti kulturna dvorana na stavbah v Litiji je edina gledališka dvorana v Litiji, vse ostalo so telovadnice oziroma drugi večnamenski prostori. Le ta je bila zgrajena v sredi 20. let 20. stoletja. Zgradila jo je litijska predilnica za potrebe svojega delavstva. Torej zanimivo, da so že takrat lastniki, kapitalisti razmišljali o tem, da delavci potrebujejo kulturo. To je zelo pomenljivo za današnje čase. No, pa kar je zanimivo tudi okrog predilnice, mislim, da tudi nagradijo vse tiste otroke, ki so prav dobre ali pa odlični, ne, od zaposlenih, ne, v osnovnih šolah. Ne, tako da, ne vem, če še to prakticirajo. Še kar, najbrž, to sem počeraj izvedel. Se še najdejo, ne? Torej, tovarna, podjetje je zelo prisotno še vedno v Litiji in tudi zelo uspešno delujoče, kar je velik uspeh v današnjih časih, ko vemo, da so tekstilne tovarne propadale ena za drugo. Kljub vsemu, torej, predilnica je pustila zelo močan pečat v Litiji in seveda tudi ta dvorana je, za to dvorano je zaslužena predilnica, vendar je ostala takšna kot je večjih prenov ali razširitev od leta 25 ni bilo več. In opažamo, da zob časa načenja zidove, načenja torej samo stavbo in tukaj bo potrebno nekaj storiti oziroma eno temeljito obnovo. Pa seveda želeli bi si tudi vsaj majhno razširitev, kajti 275 sedežev za Litijo postaja premajhno. Kino predstav tudi letos?
Ne bo, bodo. Kino predstav ne prakticiramo, kajti Ljubljana je bila preblizu. Tako da komercialnih filmov nismo vrteli. Se pa včasih organiziramo kakšne umetniške filme. Torej ravno nocoj, ne? Nocoj bo predstavitev. Tako, ob 21. uri in sicer v muzejskih, novih muzejskih prostorih, stavbi stare sodnije. Projekcija najnovejšega slovenskega celovečerca Drevo. Družbeno angažiran film, ki seveda vsakemu gledalcu zastavi kar nekaj vprašanj, o katerih razmišlja, ko se potem vrača domov. Litijska avtorica? Domača? Ne. Sonja Prosenc, če se ne motim. Ja. No, povabili pa smo vas v studiju tudi zato, ne, ker nekako se poslavljamo od poletja, ko je tam druga polovica avgusta, so tudi noči že daljše. In festival Slovo poletja, Slovo poletju, je že kar stalnica v Litiji in zgodil se bo že 27. in 28. avgusta, torej četrtek in petek. Mogoče malce o zgodovini tega festivala? No, to bo leto že 9. festival, torej postal je tradicionalen Litiji. Seveda se tudi pri organizaciji tega festivala spopadamo z velikimi finančnimi težavami. Letos smo kar za dobro tretjino zmanjšali proračun samega tega projekta. Ga skrčili na 2 dni, prej smo imeli 3, v boljših časih tudi celo 5 dni je trajal ta festival. Sedaj smo skrčili na 2 dni, ker seveda enostavno za to ni sredstev. Pomagati si moramo s sponzorskimi sredstvi, ki jih je v tem času tudi zelo težko pridobiti. No in tukaj moram povedati, da se zelo angažira tudi župan, ki osebno nekako prepriča sponzor je, da namensko namenijo denar za ta projekt, torej za ta festival. Letos nam je torej uspelo pripraviti 2-dnevni festival, seveda s tradicionalnim dalmatinskim večerom, ki v Litiji ne sme manjkati nobeno leto, in pa drugi večer, ki smo ga poimenovali koncert različnosti, kajti zelo različne zvrsti se bodo predstavile na njem. Moram povedati, da seveda je festival prost, nima vstopnine, kar pomeni torej, da gredo občinska sredstva oziroma zavodova sredstva za organizacijo tega festivala. In to je ena večjih prireditev v Litiji, ki si jo prebivalci zelo, zelo želijo in težko čakajo in zato nekako se tudi letos nismo izneverili. Skušali pa smo seveda obdržati nek nivo, kvalitetni nivo, ki smo ga že dosegli v preteklih letih. In tudi lokacijo, ne? Kolikor vem, je lokacija vse skozi pri športni dvorani in če je slabo vreme, potem v športni dvorani. Tako, ta lokacija je nadvse primerna, skoraj bi rekla, da je idealna, kajti koncerti so v lepem vremenu zunaj na ploščadi, zapre se ulica ob športni dvorani, tako da je prostora dovolj. Če pa slučajno, torej zagode vreme, pa imamo možnost se preseliti v športno dvorano, torej koncert ne odpade. V nasprotnem primeru pa bi. Koliko pa verjamemo lahko, ne, našim vremenarjem, je pa vreme kar precej dobro napovedano, ne, za četrtek in petek ali ne. Rekli so, da se poletje še ne bo poslovilo, ne. Kljub temu, da imamo ne, mi... Ne bi danes zadnji dan deževalo. Tako. Ja. Tako da ste optimistka. Mogoče malce v programu, v četrtek, začne se vse skupaj ob kateri uri? Torej, vedno je koncert ob 8. uri zvečer. Prvi večer, torej, tradicionalni dalmatinski večer. Žani Stipaničev. Tako, leto smo povabili prvo slovensko klapo iz Kamnika, klapa Mali grad, in pa hrvaškega pevca Žani Stipaničev, ki morda v Sloveniji še ni tako zelo poznan, vendar odličen hrvaški pevec, svojo spremljevalno skupino, verjamem, da bo to vrhunski večer. Mimo grede pred leti, ne? Je v Litiji prepeval tudi Vinko Coce, ne? Tako, skupaj to, z vašo, tako, lahko rečemo, klapo. Klapo tudi lipa. Ja, tako. To je bil res en izjemen dogodek, torej pokojni Vinko Coce je
priletel dobesedno v Litijo 5 minut pred pričetkom koncerta, se v 5 minutah upel z našo, torej litijsko lipo in odšel na oder. To je bilo res nekaj izjemnega. Pri lipi prepeva tudi vasi, ne? Tudi, med drugim. Med drugim, še pri drugih zborih. Še pri drugih zborih, tako. In koliko časa traja, recimo 2 uri, več? Približno 2 uri trajajo koncerti, včasih tudi malo dlje, odvisno od razpoloženja in pa seveda tudi od razpoloženja izvajalcev, ki včasih napravijo kar... Včasih malce potegnejo. Ne? Tako. Ja. Je poskrbljeno tudi za mogoče kakšno hrano, kakšno pijačo, da si lahko kaj osvežijo, če ni dovolj hladno? Tega mi sami torej ne prakticiramo, kajti ostali smo strogo pri koncertni izvedbi. Je pa seveda v bližini dovolj odprtih bifejev, tako da si obiskovalci lahko tudi potešijo žejo. Tako. Greva še potem na petek. Različnost povezuje irska in rock glasba. Tako, to bo pa koncert različnosti, smo rekli, kajti najprej bo pričela skupina Noreja, ki izvaja irsko in keltsko glasbo. Seboj bodo pripeljali tudi plesavce. Iz kje pa so? Iz Ljubljane. Iz Ljubljane. Potem bo krajši nastop Litijskega pihalnega orkestra, ki tudi nekako je že stalnica tega festivala, in pa potem na koncu še domača rock skupina Magreteja, ki bo bolj udarno zaključila ta večer. In nas popeljala proti jeseni, ne? Tako, počasi. V delovne čase. Se še ne damo, ne? Bomo še nekaj časa ostali do poletja. Vremenari pravijo, da še ni konec poletja. Ja. Je že bilo kaj morja? Ne, odkar imamo pri nas psa, aljaškega malamuta, ne hodimo na morje. Pokluka? Kajti, tako, to je pokluka. Stalnica? Da. Ja. Je pa to kot otrok, ne? Morda še malo več kot otrok. Je pa to nekdo, ki se vedno razveseli, ko pridete domov, ne? Zagotovo. Zagotovo vedno. Ne? Zagotovo. Tukaj pa nikoli ne pusti na cedilu in... Če že ljudje kdaj pustimo na tako, cedilu, ne? Tako, ja. Kako ste kaj s poznavanjem kulture? Vem, da jo kar dobro poznate. Mi vsako oddajo zastavimo kakšno kulturno vprašanje. Pride več ali manj odgovorov, ponovadi napolnimo ta pehar. Uhum. Recimo, zadnje je bilo, v kateri zasavski vasici se je leta 1885 rodil slovenski filolog in prevajalec Anton Sovre, pri Hasniku, ne? Aha. Šel na peč, ne? Tako da so bili pravilni odgovori, je pa res, ne, damo takšno vprašanje, kjer se lahko malce napiše po internetu in skoči ven. Malce na Wikipedijo pokuka in... Ali pa tako, in, ja. Ja, ja. Zdaj, če boste pomagali pri žrebu, prvi žrebani prejme mladinski roman Bojana Macoha, Mulci, še vedno v akciji, ki jo poklanja založba Vec, s katero sodelujemo res že več, mislim, da več kot 6-7 let, in stopnici za Kino Zagorje. Zdaj, če bi imeli v Litiji tudi kino dvorano, bi se verjetno prav tako dogovorili. Bi podarili kakšno vstopnico. Ja. Prosim. Zdaj imamo nekakšno pravilo, včasih iz iste družine pošljajo 2 ali 3 odgovore, ne? In če to ista družina, rečemo ponovi, ne? Šal na peč. Tole gre pa dol pri Ljubljani, Gradišek Maja, Senožeti, mislim, da je 62 B. Šal na peč, bomo še pokazali. To je prva nagrada. Nagrado seveda dobi po pošti. Drugi žrebani pa prejme roman 3 dnevi pekla na Soči, ki jo poklanja založba Karantanija. To je pa tudi založba, s katero sodelujemo v zadnjem letu. Lastnik te založbe je David Tasič, verjetno ga vsi poznate, tudi vi iz Četverice, pa tudi sam je že nekaj napisal, in stopnici za kino Trbovlje. Prosim. To je bila prejšnja knjiga, to je pa zdajšnja za drugo. Ja, šel na peč, no, to gre pa v Hrastnik, Branka Zajec, Trg Franca Kozarja, 16B. Bolj nadrobno, ampak se bo videlo.
za Hrastničane tole ni bilo težko vprašanje. Potem imamo pa še tretji žebani, pa prejme tale darilni paket občine Trbovlje. Trbovlje v središču Zasavja, rečejo, ne? Prosim. To je zdaj njihov novi logo. Kakšnega imate v Litiji? Nimamo svojega logota, vendar pred vojno je bilo središče Zasavja v Litiji. No. Pa mislim, da zdaj spet Litija spada v Zasavsko statistično regijo. Po novem. Po novem. Tako govorijo. Ja, Franc, tole bomo pa, tole pa za športno oddajo pomešano, tako da bomo dali v drugo košaro. Jam se je rodil v Sašavni peči, to pa je zapisal Drago Lavrič, zgornji prhovec 15 iz Lake. Tako. Bo po Zagorju nosil ponosno srajco Trbovlje v središču Zasavja. Imamo pa novo nagradno vprašanje, in sicer. Kdo je bil pesnik, pisatelj in politik, ki so ga po vojni oblasti zaradi novel Strah in pogum politično upokojili in nadzirali vse do njegove smrti? Napisal je še veliko drugih zanimivih knjig, pesmi. Če boste pogooglali, ne? Boste našli. Prvi žrebani prejme zbirko aforizmov, to je ta knjiga založbe Ved, ki jo poklanjam, ki jo je napisal Milan Fredi, izdala pa založba Ved in stopnici za kino Zagorje. Drugi žrebani bo prejel knjigo Dejana Kaloha Od partije do patrije, ki jo poklanja založba Nova obzorja in stopnici za kino Trbovlje. Tretji žrebani pa prejme bon za žensko fen frizuro, ki jo poklanja frizerski salon Maja Kisavec. To je pa ta nagradica, fen frizura. Verjetno je to nekaj s fenom, ne? Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisavec ali pa kar po elektronski pošti etv@elektroprom.si do 7. septembra. Torej, časa več kot dovolj. Nagrade so lepe, knjižne. Tudi sami radi prejmete kakšno knjigo v dar. Je to najlepše rojstnodnevno darilo? To je eno od najlepših daril, zagotovo. Eno od najlepših, tako. Ne? Za konec najinega pogovora pa mislim, da ste pripravili nekaj misli o kulturi, pa mimo grede, kaj mislite o slovenski kulturi? Smo bolj mačehovski do nje ali kot država ali ne? Tukaj morda se ne bi sredotočila na kulturo, pač kot kulturo, kot jo pojmuje oziroma razume večina Slovencev, ampak na tisto splošno človeško kulturo, za katero menim, da je v naši družbi izjemno primanjkuje. Vedno slabše je in vedno bolj smo tisti, ki nekako malo bolj pronicljivo spremljamo dogajanje v naši družbi, vedno bolj smo žalostni nad tem, kar se dogaja, kajti mislim, da postaja naša družba povsem razčlovečena, nobenega občutka ni več do sočloveka, nobene empatije nismo več sposobni in tukaj seveda zagotovo je posledica tega tudi ta kriza, za katero pa določeni veliki ljudje v preteklosti imajo odgovore. Vendar danes se zdi kar nekako, da nočemo poslušati tega, oziroma vsaj tisti, ki odločajo in ki nas vodijo, ne želijo poslušati drugih mnenj, ne želijo poslušati preverjenih resnic, predvsem pa ne želijo poslušati velikih ljudi, ki so v svojem življenju dokazali, da nekaj znajo, da so nekaj naredili in ki so tudi povedali svoje misli, za katere se je izkazalo, da zagotovo držijo. No, recimo, eden takih je zagotovo nemški filozof Jürgen Habermas, ki je rekel, da izhod iz krize sodobne demokracije bi bila pot komunikativnega dialoškega razuma, odprtega za učenje iz virov, ki so onstran družbenih formalnih skupin.
vpletena, takšno torej, misel, torej, če torej razumemo, zagotovo dialog, ampak razumski dialog, torej dopustiti drugemu, da ima drugačno mnenje. Predvsem to, ne? Predvsem to, kajti pri nas drugo mnenje ni zaželjeno in to zelo dobro občutijo tisti, ki se morda ga drznejo povedati, javno ne? Povedati. Predvsem pa ti viri, iz katerih se moramo učiti, niso znotraj trenutnih družbenih skupin, formalnih skupin, ampak en takih virov je zagotovo naša kulturna dediščina, iz katere se lahko učimo, iz katere lahko potegnemo neke vzporednice v današnji čas, predvsem pa se iz kulturne dediščine učimo vrednot, ki nam danes tako manjkajo. No in pa, če povem še misel enega drugega velikega človeka, Kenneth Hudson, to je bil sicer novinar, vendar zelo velik strokovnjak na področju ohranjanja dediščine, muzeolog, ki je pa rekel, da za vsako spremembo so potrebne tri stvari. Ena so ljudje, ki imajo nadpovprečne ideje, vizijo in seveda tudi nadpovprečno razumevanje. Drugi pogoj je primeren čas oziroma odprta družbena mentaliteta, se pravi družba odprta za novosti. Tretji pa je, so sredstva, ki te ideje in te vizije znajo implementirati v javnost. Se pravi, na primer, mediji. Jaz upam, da mi smo eden tistih virov, ki takšne ideje preko gostov širimo med širšo publiko. Upam, da nam to uspeva, če ne. Zagotovo in hvala lepa torej za priložnost. Morda pa bodo te pač moje besede tudi kdaj padle na plodna tla. Ali pa komu vsaj na srce, ne? Tako. Hvala za obisk v studio, pa naj bo slovo poletju toplo, ne? Predvsem to, pa čim bolj množično obiskano. Hvala lepa, torej seveda vabljeni vsi prebivalci Zasavja, od Litije do Hrastnika, tako četrtek in petek v Litijo. Ne samo v Litiji, tudi v Zagorju oziroma na Izlakah se bo dogajalo. Pevska skupina Klasek namreč prireja koncert slovenske narodne pesmi Slovo poletju z zelo podobnim naslovom. Koncert bo to soboto ob 18. uri v Vajva Zaorjevi kapeli na Izlakah. Obeta se prijeten večer za vse tiste, ki radi prisluhnete slovenski narodni pesmi. V primeru slabega vremena bo koncert v kulturni dvorani na Izlakah. Nagodetov proces iz leta 1947 je bil javni politični proces, v katerem so po 15 dneh farse na ljubljanskem sodišču tri obtožene, Črtomirja Nagodeta, Ljuba Sirca in Borisa Furlana, obsodili na smrt streljanjem. Sirc in Furlan sta bila kasneje pomiloščena in sta dobila 20 let zaporne kazni. Nagodeta pa so mesec dni po obsodbi 12. septembra 1947 ustrelili. Komunisti so mrtvega Nagodeta zagrebli na neznani lokaciji in tako za vse večne čase oskrunili pietetni spomin nanj. Septembra 2011, 20 let po razveljavitvi krivične sodbe, ki je doletela Nagodeta in ostale žrtve komunistične represije, se je v isti stavbi, v kateri se je politično sodilo Nagodetu in preostalim 14 soobtoženim, začenjal podoben montiran politični proces. Le osebe so se zamenjale. Na mesto Nagodeta je bil tam Janez Janša, na mesto drugih iz Nagodetovega procesa pa Anton Krkovič in Ivan Crnković. Četrti obtoženi dr. Jože Zagožen pa je med sodnim procesom umrl.
Tožilec Andrej Ferlinc se preganja obtožene za v slovenskem kazenskem zakoniku neobstoječe kaznivo dejanje miselnega delikta. Namesto zvočnikov po ulicah se v procesu v zadevi Patria trobili režimski mediji. V knjigi Od Nagodeta do Janše je predstavljena zelo natančna kronika politično montiranega sodnega procesa Patria od vzložitve skonstruiranega obtožnega predloga do padca krivične sodbe. Avtor knjige Dejan Kaloh se je udeležil več kot polovice narokov. Kot je zapisal v knjigi, se zlizanost sodišča in tožilstva sploh ni skrivala. V bistvu je to postal enoten državni organ za politično likvidacijo razrednega sovražnika številka ena. Teptanje človekovih pravic v tem sramotnem sodnem procesu je razkrilo tudi ustavno sodišče in aprila letos soglasno razveljavilo vse krivične obsodbe. Knjigo bogati dokumentarno gradivo v obliki fotografij in prilog. Knjiga je šla pri založbi Politikis, naročite pa je lahko tudi pri založbi Nova obzorja. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tej kulturni oddaji. Lep večer. Še naprej.